On jo opazi na plesišču, a ona skrivnostno izgine, še preden jo vpraša, kako je ime. Čeveljca ne izgubi, saj jo je trdno privezan. Razpleta vam ne povem, zaupam pa vam, da si je balet za otroke Pepelka danes v Cankarjevem domu ogledal že 10 000 obiskovalec. Takole Rebeka in Anja postaneta Pepelka in njena sestra. Nastopata namreč v pravlični baletni predstavi, ki pa je malo drugačna od teh, ki sta jih vajeni, saj je namenjena vam in ne odraslim, ki navadno obiskujejo balet. In poleg plesa vsebuje tudi dialoge in trike. Imam tremo, no. Predvsem zato, ker pač plesavci nismo navajeni govoriti na odru. Zato me je tudi strah, da me bo glas izdal. Zabavno je. Pač, ker se tako nekako povežeš z otroci, pa uživajo, pa se smejijo, pa res jim je v redu, no. Medtem, ko je na odru že vse pripravljeno, pa so v dvorano prišli tudi mladi obiskovalci. Jaz sem že v šolo bil kdaj, ne, in je kar všeč tudi zato, ker pač nimamo pouke. In zavesa se odpre. Baletna pravljica v Pepelki je malo drugačna kot tista, ki smo jo vajeni iz knjig. Princa Ludvika 14. na plesu neznanka očara s svojim plesom po konici prstov, a ker dekle prehitro odide, princ ostane sam. Pri iskanju skrivnostne plesavke princu zato pomaga zabavni dvorni čarovnik. A da ne gre vse gladko, je kriva zlobna Pepelkina sestra, ki skuša princa omrežiti. Kaj mi je bilo, čarovnik mi je bil najbolj všeč, kaj trike delo. No, drugač mi je bilo pa všeč, bi še kdaj šel. Pač, ful mi je všeč balet. Ker ful tako na špičkah stojijo, pa tako, pa bi se tudi rada to naučila. Medtem v zaodrju čas teče hitreje, saj nastopajoče že čaka naslednja predstava.